osnovi gre za to, da lahko uporabnik s svojimi mislimi kontrolira neko audiovizualno okolje. In to lahko počne sam oziroma v paru. Dva obiskovalca prideta, se jim lepo razloži koncept, kaj se dogaja v inštalaciji. Na glavi dobite EEG čelade, ki merijo elektromagnetno valovanje na lobanjah ljudi, tako da nekako sistem ve, kateri centri se vklapljajo ob določenih nalogah. EEG čelade so povezane z računalnikom. Računalnik na to signal, ki ga dobi čelad, pretvori v neko generativno audiovizualno obliko, to se pravi v objekt, ki ima tudi svoj zvok, tako da vsak od obiskovalcev dobi svoj objekt, katerega se ta prvo nauči sam manipulirati z mislimi, potem pa to proba skupaj sestaviti z svojim partnerjem.